prijatelje Mladine Maribor in telefon za otroke, mladostnike in starše, Mariborska svetovalna skupina, vas vabimo na uvodno usposabljanje za naše prostovoljce. Zakaj postati prostovoljec Tom telefona? Zaradi tega, ker je zunaj veliko mladih, ki potrebuje vašo pomoč, tudi takrat, ko jim je samo dolg čas. Podprti boste znanjem, supervizijo, bogatimi izkušnjami in zelo srčno skupino Tomovcev. Vabljeni!